Babi imam, za 99 let, tako da mi nobeden to ne more vzeti. Tlele tudi on ne bo parkiral, ker ga bom jaz tožil kot lastnika. Vsak dan bom prišel pa sem na pivo, pa da vidim, kaj se dogaja z mojo bivšo hišo. Kam boste pa jutri šli, recimo? Glejte, čakamo odgovor od občine. Kaj se vam že kaj zagotovili? Noč niso zagotovili, vidim, da se niti pojavljali niso. No. Tako oni skrbijo za občane. Torej, zdaj ste postali brezdomec. Brezdomec. Kaj so bo vaši otroci? Otroci so pa na varnem in na sigurno. Najprej otroci, pa vse ostalo. Jebe se mi za tole bajko. Tako bom povedal po domače. Za števstene imam jaz dva otroka, ko moram skrbeti za njih. Kako so pa stari otroci? 8 pa 10 let. Okay. Hvala. Hvala. To je to.